Dobar dan, je pri telefonu gospodinica Šoštarić, prosim. Pri telefonu. Pozdravljeni, gospodine, vprašanje bi imel. Mi smo 4.11.2014 torej prijavili kazniva dejanja v zadevi... Zadanja. Pa podali ste torej že kazensko ovadbo zoper mene, ne? Zaradi krivičnega sojenja. Ne, vi sodite ne, če ste tožilka. No, ne vem, kaznivo dejanje je tako predeljeno. Pristransko odločanje... Ja, namreč, no, pristransko odločanje je težko, ne? Naprej, kako sem sploh odločila. Se ravno o tem govorim, gospa. Namreč, mi nismo dobili do danes nobenega odgovora z vaše strani, če ste našo prijavo kaznivih dejanj sprejeli in če ste jo obravnavali, če ste sprejeli v obravnavo. Mi ne vemo, kaj se s temi, s našo prijavo dogaja. Ne, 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 sem dala zbiranje obveščenja preko policistov. No, gospa... To smo jim naložili, naj vi specificirate, kaj želite s tem vsem povedate. Policisti ne. So prišli do vas, gospa... in ste jim povedali nič. Potem pa, ker nismo imeli niti podlage, niti nismo vedeli, za prekaterega sodnika vi podajate kazensko ovadbo. Gospa, samo trenutek, če vam smem... Tako da, jaz do konca povem. Ne, jaz vem, kaj ste vi podali. To ne moremo kričati en prek drugega, gospa, pa slabo se sliši vaš telefon. Čisto se razumemo, jaz vem, kar želite vi povedati, ampak to namreč ne bo držalo, ker policijsko me poklical in to sem vam jaz tudi napisal, vi ste dobili to pismo od nas, je policist meni povedal, da ovadbe nismo podali mi, temveč sodnik, torej vi veste, za katerega sodnika gre. Ne, sodnik je samo poslal k nam, ne, da vi ne bi dali. Vi ste dali ovadbo, zdaj se točno ne spomnim na sodišče, sodišče je poslalo k nam tisto ovadbo, zelo odločanje. Mogo spati? Potem sem jaz zbirala obvestila, kakih naj dobim. Dobim jih lahko samo to, kar spogledam v konkreten spis, pa tudi, kar se izpraša vas. Policisti so vas izpraševali, policist me je potem poklical in rekel, da pač nekih podatkov pravih od vas ni mogo dobiti, ne. Je pa podala ovadba, ne vi, vaša, ne vem kaj ta, zakonito zastopnica družbe. Samo trenutek, gospa, tu zdaj niste bili čisto jasni. Vi mešate, torej, kdo je podal ovadbo po vašem NRO ali sodnik? Glejte, jaz spisar zanimam trenutno to, kaj imamo... Ne samo vaj spis, še marsikaterega drugega. No, se. Kar govori na pamet, pa znam samo toliko o zadevi, ko smo probali dobiti podatke, tako od vas. No, torej... Ko smo izbirali preko policistov, na koncu nam je ostalo, ko smo samo še pogledali v spis sodišča. Pritožba je bila v odločanju na višjem sodišču, se pravi, vezani smo bili na tisto. Jaz vam ne morem dati tistih vaših konkretnih odgovorov, to je že v bistvu odločitev, ali bi zadevo vodili naprej, ali pa bi ne vem kako odločili, ne. No, mi smo zdaj dobili spis višjega sodišča tu in zdaj vas pred kratkim dobili tudi odločitev. Gospa, zdaj je tak, ne, tu se moramo mi ene stvari, mislim, očitno vam osnove prava niso jasne. No, lahko povem do konca, bom pojasnil zakaj, se, če vi mislite, da se... Lahko, gospa... Mislim, da se končala pravna fakulteta, ne vem, kam ste tukaj izobrazbe, kam mi govorite tu o osnovah prava. Dobro, zdaj pa vas... Pa me že žalite z tiste, ne? Zdaj pa... Da bi ti pravosodnega ne bi naredila, če ne bi imela osnov prava. Ste vi kakšen pravnik ali kaj? Gospa, vam smem zdaj jaz povedati, če je svoje mnenje? No, vprašam vas, če ste vi pravnik. Gospa, smem povedati svoje... Ker me žalite. No, sej, če sem vas užalil, imate svoje... Jaz vam naredila uradni zaznamek, pa dala v spis. Tako, kar. Zdaj vam bom pa jaz, zdaj bom, če smem povedati, če, da bom sploh prišla do tega, zakaj vas pravzaprav kličem. Torej, prvo je to, mene so klicali iz policijske postaje, ne? In so želeli upraviti razgovor z menoj in z gospinkom povedano mi je bilo, da je dal ovadbo sodnik, ne jaz, torej, da ne gre za ovadbo podjetjem, več gre za ovadbo sodišča.
Torej, to je že prvo, kar ne bo držalo, ker smo mi ovadbo dali. Jaz ne vem, kaj je vam kdo povedal. No, ja, se sem o tem, ne, gospa. Mogoče je tudi kakšno drugo ovadbo sodnika, jaz ne vem, s tem podatkom ne razpolagam. Gospa, smem do konca povedati. Gospa, jaz bi želel do konca povedati. Se vi se lahko potem o tem izrečete, jaz ne govorim, ne vem o čem, jaz samo govorim, torej svojo izpovedbo. Jo lahko dokončam ali ne? No, torej. Če niste opazili, še sam vi govorite. Prosim? Če še niste opazili, samo vi govorite. No, pa se zato sem vas poklical, ker sem vam želel nekaj povedati. Ako, kaj govoriti, ne skačete z besedo. Ne, pravzaprav vi meni. Torej, zdaj pa mi prosim, pustite, da povem točno to, kar sem želel. Torej, povedal sem, kar je povedal meni gospod iz policijske postaje. Jaz sem mu odgovoril, da ovadbo smo podali mi in da smo tudi v ovadbi natančno zapisali, kaj dolžima, kje je to zapisano, torej navedli smo pravdni primer in kaj v pravdnem primeru je tisto, kar kaže na kaznivo dejanje. In zato sem povedal tudi, da ne obstoji nobena potreba po zaslišanju, ker ne moramo mi povedati drugače, kot je gospod popričal na sodišču in kot so dostavljeni listinski dokazi. Torej, vi ste ves dokazni material imeli. Zdaj pa drugi del, ki je zelo pomemben pri tem. Vi se sklicujete na to, da v zvezi z tem niste mogli odločati, ker ste čakali, kak se bo izreklo višje. Ne, da se bo izreklo, No, da vidim stok, za kakšen spis se gre, prosim vas tudi, da se izjasnite, zoper katerega sodnika podajate ovadbo. Sodnikov je ogromno, jaz ne vem, kateri se vam je ne. Toliko domenil, podajate ovadbo sodnikov. Kje pa ste, kje ste, lahko? Niste povedali policistov in kakšna jaz vem, za kakšen stok gre, zoper katerega sodnika potem naj tudi tožilstvo odloča. Gospa... Mislim, ka morate razumeti, ka brez, če vi ne konkretizirate tega, a jaz več pogledam spis, ka bi vsaj videli tam. Mi smo si celo spis dvakrat pribavljali. Dobro, no... Enkrat smo se že, kad sem hotela odločiti, potem ste poslali tisti kot vprašanj na vsa tožilstva, na policijo, ne vem kam vsa, glavno tudi k nam, in brez tistega, ko bi dobila spis, si potem tudi nisem več dala, ne vem, nisem želela niti odgovarjati, ker ste tudi podali potem kazensko ovadbo zoper mene. Še prej, kako sem sploh odločila. Velja, sem zdaj jasno vrste... Ja, moram konkretizirati zadevo. Gospala... Ne morem samo nekaj z neba privličite, odločite. Pa ne morem tudi nekoga samo tak tožiti, ne? Ker na koncu se mi res lahko nekdo uči ta nepristranskost. Dobro, zdaj pa jaz, če smem. Torej gre za to, ne, da je bilo natančno napisana zadeva in če je bila zadeva napisana, potem vi natančno veste, za katerega sodnika gre, ne? Lahko do konca povem, lahko do konca ja. povem. Lahko no, do konca povem. Bi bila inštanca, pa bi na inštance že bili sodnike. Glejte. Lahko povem do konca, gospa, pa boste se vi potem izrekli, ko bom vse do konca povedal. Ja, no, se sploh ni doben problem, jaz lahko vse na robe govorim. Ali pa z odločitvijo se bom izrekla, ne bom nič na pamet nekaj se izrekala. Ja, pa jasno, ampak izrekli v tem pogovoru. Ja, če vam pa ne morem, če mi pa veš čas v besedo skačete, pa pustite mi... Ne samo žalite. Pa kaj vas žalim, gospa? Jaz želim samo svoje povedati, vi bote pa na to odgovorili, lahko tudi naredite uradni zaznamek, to kakorkoli želite, sploh ni dober problem. No, ampak zdaj, če smem povedati sledeče še enkrat. Mi smo bili čisto jasni, da smo z tem, ko smo napisali in tudi iz dokumentacije, ki smo jo dodali, je povsem jasno, za katerega sodnika je šlo. Pa zakaj potem niste napisali, ta sodnik? Zakaj takrat, ko so vas policisti izprašali, gospa, niste povedali ta sodnik? Imensko pa prijensko. Gospa, lahko do konca povem? Ja, spet... da lahko je to na okrožnem sodišču, lahko je pa že višje sodišče, jaz ne vem. Zoper katerega sodnika vi dajete ovadbo, jaz moram zadevo preverite. In če nimam spisa pred sabo tudi tistega, pa ne vem, kaj se je tam vse navajalo, tega ne morem sama
potegnete z neba. Zato smo pa brali poizvedbe preko policistov, pa spet niste konkretizirali. Prav ste dali ovako zopr mene. No, gospa, jaz vam še, vas nekako ne morem prepričati, da sem vas jaz poklical zato, da bi rad par stvari povedal, vi bote pa kasneje mi odgovorili na to. Vsaki... Jaz bom zadevo odločila, tudi na sem spet bom pogledala, odločitev sprejela, pa dobite, dobro? Gledamo nekaj na pamet. No, vam smem samo še to povedati. Jaz bo pa spet vse neka obrazno ponarobe. Gospa, vi ste zdaj v tem primeru povedali sledeče, ne? Povedali ste, da ste si spis dvakrat pridobili, pred tem ste pa... Ne, enkrat sem si pridobila spis. Ja, pred tem ste pa rekli, da si ga niste mogli... Na dveh vprašanjah. Kot vprašanj na dveh straneh, na različne naslove in želeli odgovor. Odgovori so se nanašali na konkretno zadevo. Torej... Ko sem si pribavljala, si nisem kopirala 500 strani ali koliko ima tisti gospodarski spis. Jaz sem si pomembne odločitve skopirala z tistega spisa, ker ste pa želeli imeti odgovore, pa sem bila prisiljena si spet pridobiti tisti spis. Dobro. Nisem vedela, da je ta že pritožba, nisem vedela, kako sploh šlo na instančno odločitev, nisem vedela tega. Mi smo vas večkrat... V tem stavi, ko sem si prvič pridobila tega, nisem vedela. Potem pa sem čakala, da bi sploh instanco pošli spis. Pa kakšnakoli odločitev bi že bila, saj ni nojno, ko bi inštanca poslala takrat, ko bi ona odločila. Oni mi lahko pošljajo spis samo na spogled, ko se ga spogledam, pa jim vrnem. Pa oni pozneje odločajo. O tem se povsem strinjamo in vprašanje je, zakaj tega niste storili. No, zdaj bom pa jaz povedal, zdaj pa definitivno bom jaz moral povedati, ker gospa, vi se poslušajte, bodo videli, koliko vi govorite. Torej, zadeva je taka, odločitev sodnika in odločitev višje instance, tu sploh ni problematična, ker je bilo jasno povedano, da je gospod lagal in ne glede na to, če je torej, Mursko-Soboško sodišče ali višje sodišče, če je upoštevalo ta dokaz ali ne, za primer kaznivega dejanja pa to je dokaz in tu gre za bistveno razliko. Tu gre za bistveno razliko in pravim še enkrat, če tudi je odločitev Mursko-Soboškega sodišča in višjega sodišča po vsem skladu z zakonodajo, še ne pomeni, da kaznivo dejanje ni bilo storjeno. Ne? In če tudi je odločeno v prid gospoda, še ne pomeni, da kaznivo dejanje ni bilo storjeno. In tu gre za to bistveno razliko, o kateri vam jaz govorim in je mnenje v povezavi z vami oziroma s tožilstvom ali pa sodba višjega sodišča nepomembna, ker ne gre za povezano. Torej, višje sodišče ne odloča o kaznivem dejanju, ampak odloča o postopku. Ne, da ne bi osnove učite. Sem pa že sprej vprašala, ste pravajte. Glede, ja, ravno to sem vam rekel, ker vi ste rekli, da ste čakali na odločitev višjega sodišča, ampak odločitev... Ampak če ste pa rekli, da ste si spis že dvakrat pridobili... To je bila zadeva v pritožbeni stopi in se mogla spis od njih dobiti. Pa če bi oni odločili ali ne, sad bi mi oni lahko spis... Gospa, poslušajte, ste kaj ste prej rekli, da ste spis si dvakrat pridobili. A ne za odločitev, saj oni pošiljajo, za odločanju je bil spis. No, vi ste prej izjavili, da ste si spis pridobili. Ne, vprašam vas, vas še enkrat vprašam. Ne, jaz znam, da je zatožitek, da ne, bomo videli, kak je, če pa je kriva izpovedba ali ne, se pa presuje ne samo po izpovedbah, ampak tudi v skladu z ostalimi navedenimi dokazi, ne. Pa o tem, če je do tega kaznivega dejanja prišlo, ne odločam jaz, pa ne vi, ampak sodišče potem, če res pride do postopka kazenskega na sodišče. No, vprašanje je namreč, gospa, ne? Tako, ne vem. Vi ste za to rabili, ampak ni bilo dobene potrebe in tudi je bilo jasno napisano, da mi menimo, da gre za kaznivo dejanje, vi pa do danes, torej več kot 6 mesecih, ne? Torej 8 mesecev, niste uspeli niti pregledati, če je šlo za kaznivo dejanje ali ne, ne, ki je bilo jasno, povsem jasno naznačeno. Vi ste želeli gospašati, če je storil kaznivo dejanje ali ga ni storil, v 8 mesecih je to vam uspelo.
si urediti. Torej, sami ste zdaj priznali, da si vi spis bi lahko pridobili. Priznala. No, in ker bi... To sem priznala, mislim, da to je brez veze, lahko bi zaključila pogovor. Ja, to ne daje mi nikamo. Ne, no, ampak lahko pa vsaj dobro, poveste... Dobro, boste potem dobili odločitev, jo bom naslednji teren spisala taka zakaj pa je na... Ja. No, ker smo spis dobili, bom naslednji teren to prioritetno reševala. Ja, gospa, bi vas pri tem pa vprašal, vi ste sami rekli, da spis bi si lahko pridobili tudi prej, prednje višje sodišče odločilo, pa vas smem vprašati, zakaj ne? Zakaj? Grem po njega. A, torej vi ste jih zaprosili, pa vam oni niso poslali? Jaz sem tako prosil okrožno, pa sem čakal, ko ga dobim. Kdaj ste pa jih zaprosili, če smem vprašati? Ne, ne, to je pomemben podatek. Kdaj ste, ja, ga, kdaj ste zaprosili? Ja, pogledajte. Lahko pridem k vam po spis? Ja, ne vem, pridite. Ja, no, vprašam, če lahko pridem, se bo ga skopiralo. Bom šefa vprašala. Prosim? Bom šefa vprašala. No, jaz bi želel vedeti... Zdaj, to je čas reševanja zadeva. No, jaz bi želel vedeti, zakaj se 8 mesecev kaznivo dejanje ni obravnavalo, da se bo šele zdaj. Zadeva se je obravnavala. Kako se mi je obravnavala? No, ampak... Pa nimamo samo vašega spisa, gospod. O, vem, ampak zakaj se v 8 mesecih ni, ne? Ker... Pa mislite, kar samo vaš spis tukaj za upravnave. Torej... Pa drugo ne delamo, kak samo spisa rešujemo, se volimo na upravnave. Torej, za vrstni red gre. Torej, zaradi vrstnega reda... Vrstni red? Saj gre za vrstni red. Torej, 8 mesecev ste potem takem rabili, da... Ne vem, koliko mesecev je, gledajte. No, ampak vam jaz povem, ne, jaz vam povem. Potem pa vi znate. 8 mesecev ste rabili za to. Vse dosti hitrej, če bi policistom posredovali potrebne podatke, pa tega niste storile. Gospa, ne, tu gre za laž, jaz sem policistom povedal, da so bili čisto vsi... Ni laž, nobena laž, ne, jaz sem zbirala podatke tudi preko policistov, policistom pa teh podatkov, da so oni odgovorili in niste nudile. Tako, jaz sem policistom povedal, čakajte, to izjavo še bom podal, gospa, to izjavo še bom podal, to moram povedati policistom, jaz nisem odrekel podatkov, ampak sem povedal, da ne želim, da... To ste že povedali, ja. Ne povem do konca, da ne želim, da se stvar prevedla, baba rekla, ampak da stvar gre natančno na osnovi listinskih dokazov, ki so pa vsi v spisu in več kot je v spisu ne bi želel. Da to je moja osnova. Torej pomeni, da sem jaz dal policistom zelo natančni, enoznačni odgovor, kaj želim, da se v okviru moje prijave kaznivega dejanja upošteva. To, za to je šlo. To pomeni, da zdaj, ne, poskušati mene obtoževati, da nisem sodeloval, oziroma da nisem dal natančnih in označnih odgovorov, ne bo držalo. Jaz sem dal pravočasno, na prvi klic sem se odzval policiji in jim tudi natančno povedal, zakaj gre. In še enkrat pri tem poudarjam, torej poslal sem pa tudi dodaten dopis, kjer je bilo še bolj natančno specificirano, zakaj gre in tudi zakaj smo bili z policisti toliko kratki. Tako da tu teh od... Ja, to bo samo vprašalo, zakaj ste podali kazensko vatbo zoper mene. Pa ste vedeli, da še ni odločeno o zadeve? Zato, ker sem vas večkrat pozval, da mi odgovorite, kdo je kazensko vatbo podal. Gospa... Da bi bila odločitev sprejeta. Prosim? To je že v bistvu krivo vatbo. Vedeli ste, da še v odločitvi ni bilo nič sprejeto, pa ste navajali dejstva, ki sploh ne držijo. No, težko bom rekel, ker glede na to, kar... Ja, ne, lahko jaz to vrnem, nestočne, samo prej zvezi sredi. Ne, vi kar dajte, gospa, ne, vi kar dajte, veste kaj, če bi kdo zdaj meni poskušal očitati... Ne, nimam pravnih osnov, pa osnovnih pravnih znanj, pa tak, sem vas vprašala, če ste pravnik. Gospa, jaz sem vam povedal, če bi kdo meni poskušal očitati, ne, da jaz počnem kaj namerno, jaz sem bil povsem jasen, zakaj to počnem tak in kake stvari so se dogajale. Ne, mi tega nismo vedeli, mi smo vas večkrat pozvali, če ste... Ne, mi smo vas pozvali, da nas obvestite,
ali ste sprejeli našo kazensko ovadbo in... Da li lahko vprašajem, kaj so lahko samo še odgovori v odločitvah takšne? Imam elektronsko sporočilo pred sabo. Gre za štiri točke, gospa. Ne, 7.12. in od 4.11. do 7.12. jaz nisem uspel ugotoviti, če vi upoštevate našo ovadbo, če ste jo prejeli in če jo obravnavate. Če bi vi to poslali, če bi nas o tem obvestili, potem vsega tega ne bi bilo. Vi pa niste naredili čisto nič. In se ni naredilo čisto nič do takrat, da je padla sodba višjega sodišča in šele zdaj bote pa v tednu dni lahko in človek se pač vpraša. Ne povem do konca. Človek se vpraša, ne? Človek se vpraša, za kakva naključja gre pri tej zadevi, ne? Človek se vpraša, za kakva naključja gre pri tej zadevi, da ravno sovpada vaše odločanje po odločitvi višjega sodišča. In zelo veliko naključje je to, da ste vi zaprosili... Gospa, jaz vam bom povedal, če se nekdo odloči, da bo podal kazensko ovadbo zaradi kaznivega dejanja, ki bi naj nastalo tekom procesa in to v ključnih točkah procesa in potem tožilstvo o tem odloča tak dolgo, da se proces celoti zaključi, potem se, je jasno, da se mu poraja vprašanje. Ali je tožilstvo imelo resen namen pravočasno ukrepati? Ne, pa bomo videli, mogoče bo še kaj dodatno zbegali podatke. No, Saj boste v odločitvi vi sigurno seznanjene. Tako. Takšna ali drugačna. No, s tem, da zdaj je moje vprašanje, torej vi upoštevate našo kazensko ovadbo proti gospodu... Vi upoštevate, kaj je vaše, kaj so vaše navajanja, kaj so podatki, vi s tem so... No, ampak kaj pa je pravzaprav potem... Kaj pa je pravzaprav potem vam poslal sodnik, ki vi ne vete, za katerega gre? Vi ne vete, za katerega sodnika gre, ampak... Ne, sodnik je samo k nam posredoval, vam moram še 100-krat to razložite. Ja. Prosim, kaj je vam poslal ta sodnik? Naslednje, tudi se oglasite v uradnih urah, pol ure, vidim, da ne bo... Gospa, jaz sem se pri vas oglasil v uradnih urah, danes sem vam... Ne, gospa, jaz sem vas danes v času uradnih ur klical, pa niste bili dosegljivi, ne? In sem vas petič ali šestič le dobil. Zato vas še enkrat vljudno prosim, da... Enkrat ste povedali, da je, takrat sem bila na malice. Pomislim, ko me malica pripada, ne? Sploh ne govorim o tem, jaz sem vam samo povedal, da sem vas klical v uradnih urah. Gospa, vprašal pa bi, torej, ta sodnik, kaj je vam ta sodnik poslal? Ovadbo? Glejte, nimam zdaj spisa to pri sebi, pa boste dobili podatke za vse. Bom obrazložila v sklepu ali v obtožnem predlogu ali karkoli, tam bo točno vse specificirano. No, ampak je pa čudno, da... Čudno mi je, da vam je sodnik poslal nekaj, vi pa... Čisto, ni čudno, to so čisto normalne podatke. Ne, mislite, vi prehitro odreagirate. Ne smije biti čudno, če zbiramo podatke preko policistov, ali pa pridobivamo... Gospa, vi prehitro... Ja ne, meni ni čudno, da si jih pridobivate, meni je čudno, da si jih niste pridobili, to je bolj čudno. No, ampak vprašanje je to, ne... Čudno je, da vi ne veste, za katerega sodnika gre, on vam je pa poslal določene informacije. Na to še mi niste odgovorili. Vi ne veste, za katerega sodnika gre. Gospa, vi ne veste, za katerega sodnika gre. Rekli pa ste mi, da... Ker smo ga že dobili spis. Aha. Ko smo vas preko policistov spraševali, zoper katerega sodnika
enega sodnika dajete v vadbo in niste tega povedali. Zakaj niste policistu povedali točno, katerega sodnika uvajate? Gospa, še enkrat... Jaz moram sodnika tožiti za nekaj, če niti ne vem, kateri je sodnik, vam je znalo, koliko sodnikov je na sodišču, ne samo od Murski Sobote, tudi lahko kje drugi. Gospa... Ja, gospa, pa se vam zdi to... Dajte se to nekaj volate. Gospa, se vam zdi to odveč, da bi vi morda poslali kakšen dopis, ne dopolnimo našo vlogo? Ne, ne, policistov dopolnjevali, to je naša običajna pot. Naša običajna pot, tako mi izbiramo podatke, pa z nobenimi imamo problemov. No, ampak... Policisti vedno tako dopolnijo podatke in koliko so stranke pripravljene sodelovati, sodelujejo, koliko pa ne, pa si moramo po drugi poti to priskrbeti. No, torej bi se lahko tudi... Torej bi se lahko v tem primeru pridobili, tako kot ste rekli, po drugi poti, ne, glede na to, da smo vam v pisni obliki dali vse podatke. Spisne obliki teh podatkov, tako, mislim, brez zrekalnika, zavajate, okole. Dajte, prosim, poglejte, prosim. Dali ste podatke, za katere ste smatrali, ko so za vas pomembne, mi pa moramo pretehtati, ali so ti podatki tudi že dovolj za kakšno vložitev tužnega predloga, ali pa kakšne druge odločitve, ne? Ja. Dobro, nasvidenje. Gospod, samo še to.